Veliko veselje mi je, kot vedno, da imam tudi danes odličnega sogovornika, sogovornika, od katerega verjamem, da se lahko veliko ljudi ogromno nauči in hkrati tudi v današnjem podcastu, katerega namen je, da delimo dobre zgodbe, dobre izkušnje, dobre informacije, predvsem z načinom tega, da vsak človek ima, bom rekel, svoj nahrbtnik, kako se trudi, kako razvija, kako vrača nazaj. In danes sem pripeljal, bom rekel, iz Amerike v Slovenijo, kakorkoli že, cenjenega gosta, Luko Hočevarja, velika večina verjamem, da ga poznate, ki mu tudi sledite v Sloveniji. Gre za trenerja, poslovneža, mentorja, coacha, človeka z neizmerno voljo in hkrati energijo in hkrati, bom rekel, energijo do dela, ki jo daje že zadnjih, bo tudi sam povedal, koliko let, mislim, da že 20 let, se ukvarja s področjem, ki je področje telesne priprave, se pravi ljudi, pomaga ljudem do boljšega funkcioniranja, razmišljanja in hkrati delovanja, tako da Luka, še enkrat velika hvala, ker si vzel čas in si danes moj gost v podcastu, glede na to, da je tvoj urnik ful zaseden, sva se kar nekaj časa že lovila in cenam, da si vzel čas, še preden ti dam besedo. Veliko veselje mi bo, če boste tudi vi, ki boste poslušali, kakršnokoli vprašanje postavili Luki, zato sem ga pripeljal, da tudi on pove svoj način razmišljanja in tudi nekako pove to, kar bi rad delil z nami. Tako da, Luka, lep pozdrav dol v Ameriko. Hvala, mi bo veselje. Danes je dodaten kafeinček v igri. Vidiš, da imam tudi malo glas, ampak sem se spremil, a veš, da reprezentam Slovenija. Tukaj. Gremo na polno. Tako da ja, me veseli itak. Res cenim to, kar dejansko počneš, ker mogoče beseda ali dve, kako te jaz vidim v tej vlogi, ki jo počneš. Vidim te kot človeka, ki res ogromno energije daje. Na mnogih področjih si že. Malo sem imela tudi zamude ravno zaradi teh tvojih okončkov, ko si imel danes toliko stvari spodi odprte, ne? To niso samo okenčki na računalniku, veš, to so tudi okenčki v življenju, ki je preveč odprtih včasih, ampak smo sfolgali, tako da ni krize. No, ravno v temu bi tudi danes predstavo spregovoril nekako tvoje preteklosti, če bo seveda želel deliti kakšne besede ali dve, kako si prišel do te točke, ker si verjamem, da ni bila lahka pot. In predvsem želje je danes to, da jaz, Luka, da tudi predstavim ne samo v temu vlogi, kako vsi vidimo na Instagramu pa na YouTubeu z ogromno vsebinami, ampak na nek način tudi kot človeka, ki pač pade, ima včasih veliko nekega stresa, obveznosti in se pluje čez ta, bom rekel, čez to morje tega, da pač dela to, kar dela. Tako da, Luka, v bistvu prvo vprašanje, ki imam zate, ne, jaz se tudi doskrat sam pri sebi vprašam, pa bi rad videl, kako ti razmišljaš na tem načinu, kaj je tvoj tist, zakaj delaš tako, kot delaš? Dobro vprašanje, veš. Mogoče ti bom jaz dal en odgovor, pa je to vse basa, veš, se ne vem. Ampak, jaz sem dolg časa v življenju nekako, mogoče mogu kakšne angleške besede uporabljati, da imam kaj preveč gledal na, kako bi rekel, na Google Translate, veš. Tole je dobro za me, ko moram slovenščine vaditi, tako da v redu. Ampak, dolg časa sem nekako lovil ta, ne, a veš, significance, a veš, pomembnost, ne. Zdaj, ne vem, a je to zaradi tega, ker sem bil najmlajši, you know, froc, pa ko sem bil najster, mi smo šli z Londona nazaj v Slovenijo, pa moj oče ostal v Londonu, pa tam delu. In jaz sem bil dokaj, kako bi rekel, temu knucklehead, veš, bil sem mal nor, ne, ali pa velik nor, se ne vem, kjero. In nekako loviš, veš, ti to pomembnost, ne, v basketu sem bil, pač košarka je bila, bi bil moje življenje, zelo dolg čas je bil moje življenje, ko je bila košarka, ne. Če bi me vprašal vse do, ne vem, 23 leta, veš, ali pa 24, ne vem, kaj hočeš, ja, v NBA bom igral, ne, to je edina stvar, ki me zanima nekako. S tem, da, tako da sem veliko treniral, ampak sem tudi veliko, kako bi rekel, bedari delal. Od, a veš, ne vem, na začetku je bilo ponarjevanje, ne vem, kavboj, pa smo pokradali, pa kriminal, pa tako naprej, ne, in ampak, kajš, vse te stvari nekako sem jaz sebe iskal in probaš postati pomemben, ne, zdaj sem na velik načinov, Tony Robbins ima en zelo dober nekako reče, prav nekako ti nekako vzameš, kako se počutiš powerful, ne, lej, jaz vzamem lahko pištolo, pa jo natredam, pa se počutim powerful, ne, samo to je, ne,
figure to insecurity, ne, to ni prava moja. Ampak jaz sem nekako se v takih stvarih, kako bi rekel, tudi ukvarjal, da sem probal sam sebe zapomniti na napačen način. Ne. Se pravi, bil nekako košarka, ne, 5 ur na dan treninga skosa, veš, da uspem. Ne. Kjer sem se tudi nekako vrgul noter v to fizično pripravljenost. Ne. To že od, ne vem, 9. 10. leta, 14. sem začel dvigati uteži, ker moja mama pol dneva delala v banki, pol dneva delala v džimu, ki ga je odprla za prijarstvo. Ne. Ni nikoli nekako uspel, ampak jaz sem tam velik časa preživel. Ne. Že takrat, kako bi rekel, se nekako zaljubil v teži, zato ker sem postal močnejši, hitrejši. Čeprav sem bil manjši, sem lahko, kako bi rekel, malo druge, kako bi rekel, point guarde na okol porivu, pa bil močnejši. Ne. In sem že dugo nekako ta, kako bi rekel, feeling za fitness pa performance že takrat. Ne. Ampak prihajam do te točke, ne, kaj je moj why, kaj je moj zakaj. Ne. Dolg časa sem nekako, kako bi rekel, vse je bilo ti zase, pa na napačen način probati najdeti moč, pa ni važen, če koga drugega zajebeš ali pa vzameš od njih. Ne. Ko greš skozi življenje, se pa pogledaš v gledal in nekako vidiš, da to, lej, ne, vznotri se ne počutiš dobro, a veš, pač se ne, ne. In ko sem jaz začel coachati, sem jaz dobil en tak feeling, pa takrat, ko sem jaz začel trenirati ljudi, ne, sem še basket profi igral, sem zaslužil nula ali pa zelo malo, ampak sem imel tak zelo, kako bi rekel, zelo dober občutek, kako sem treniral ljudi. In tudi sem jaz del, da sem imel nekako od mojega brata, prijatelji, ko sem jih treniral, takrat sem Mateju rekel, lej, tvoj brat je malo nor, ne, ampak ful radi z njim treniramo. Ne. Ima tako energijo, je napaljen, več iz mene ven nekako potisne. Ne. Tako da sem imel ta feeling, ampak reš, ne, pač zaradi tega, ker sem bil ful v trening. Ne. In tudi takrat sem nekako dobil ta feeling, da jale, čeprav ne zaslužim veliko ali pa nič, mi je všeč ta feeling. Ne. In ta feeling, da ljudem pomagaš, ne. Ta feeling, da v bistvu jim pomagaš, je to točke A do točke B. Ne. Martin Rooney je zelo dobro obrazložil tudi definicijo coacha. Ne. Coach je a veš, če v Ameriki recimo you fly coach, you drive coach. Ne. A veš, to pride, v bistvu nekako je ta beseda izhaja iz tega, da a coach gets you from where you are to where you want to be because you can't go there yourself. Ne. To je nekako zame definicija coachinga. Ne. Zdaj, zdaj že dolgo, rekel, že 7 let, plus 7 let delam tudi v business coachingu, enaka zgodba, ne, da te pripeljamo od kje si, do kamor hočeš jeti, pa ti je težko to narediti sam. Ne. V fitnessu, v performansu, enako. Ne. In ta občutek, nekako, jaz sem se postal addicted, na ta občutek. Prej sem bil addicted na druge stvari, ta občutek, in sem hotel več tega imeti. Nekako takrat sem zašel v te vode, ne, in tudi, da sem imel to mišljenost, pa tudi, ko sem basket nehal igrati, kar je bilo zame zelo, zelo težko, zelo težko odločitev, ampak da sem imel nekako, kako bi rekel, to željo po coachingu. Ne. Kaj, mislim, v tistem času je bilo to težko, zaradi tega, ker pa se ti verjetno tudi veš, to je zdaj 15, 16 let nazaj. Ne. V Sloveniji ni bilo, mislim, functional training gymov ni bilo, to sploh ni obstajalo, ne. Osebno trenerstvo, jaz takrat nobenega nisem poznal, ki je v Sloveniji bil samo osebni trener in služil dober denar, ali pa bil znan, ali pa to ni obstajalo, ne. Tako da mi smo nekako, oziroma takrat šli v vode, ali veš, kaj sem jaz Mateju rekel, lej, pa lahko zaidemo tudi to, ne. Jaz sem ljudi treniral, jaz sem basket dva treninga na dan imel, vmes sem treniral ljudi v Sokolu, v Tivoli, v Skettlebelli, mislim, celi dnevi, ne, ampak sem videl, več in več ljudi je prihajali, več ljudi je nas sprašvali za to, več ljudi je hotel z mano trenirati in jaz sem en tak, pač gut feeling, sem Mateju rekel, lej, nekaj je, nekaj imamo, ne, nekaj je, to ni kar nekaj, ne, to moramo zaslediti in
Jaz sem zelo odpremo džim. In takrat se spomnim, zdaj, jaz se spomnim imena, se tudi, če bi se, da ga ne bi tukaj vam vrgo na podcast, ampak sem najel en konsultanta, ki je bil takrat, oziroma za par v bistvu nekako strateških ur. Ne, in sem rekel, za me je bilo to veliko, kako sem plačal, 200-300 evrov, kako je bilo, ampak. In sem pač to idejo delil, ne, jaz imam idejo, mi treniramo z kettlebelli, pa barbelli, pa bodyweight, pa to, pa to, pa in v Tivoli imamo zdaj že skupine, po 10 ljudi pride večkrat na dan, pa imamo, pa polo Sokolu imam stranke, pa bla, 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 ne, in sem rekel, jaz bi tak gym odprl, ne, in on meni takrat rekel, lej, tega trga tukaj ni, ne, zato pa ni novega gyma, zato ker ni trga, ne, in jaz nisem mogel tega sprejeti, ne, šo men, ne, to ne bo delval, ne, ful mi je tvoj všeč, tvoja entuzijazm, passion so super, ampak to ne bo šlo, ne, in mislim, tako, jaz sem vedno bil tako malo z glavo skozi zid, ne, tako da sem ga nekako odjebil, ne, in to je bilo to, in sem šel do Mateja, sem rekel, lej, gremo to narediti. In takrat tudi, jaz sem bil nekako na liniji tega, da bom šel v Ameriko, ko sem bil zaročen, da se tudi poročim, ne, ker je bila moja predbivša žena iz Rento na Seattle, kar je bil razlog, sem tudi šel sem. In potem sem mogel nekako prepričati Mateja, pa takrat tudi Žigata, da odpremo. Ne. In potem smo, ne, to je bila soba cirka 47 kvadratnih metrov, metrov, da smo takrat začeli. In potem se je seveda to razvilo 220, pa pol 400 plus. Mislim, pač to je pač zgodba Slovenija, Vigor Slovenija. Ne. In, in pa jaz sem šel, sem se mogel odločiti, težko odločitev, ampak je bilo bolj realno, da sem jaz v Ameriki, kakor pa da takrat moja žena pride v Slovenijo. Ne. Spet se pravim, tako težka odločitev, ampak jaz sem pa tukaj nekako z nule začel, ne, ker sem v Sloveniji vsaj rekel, mal začel nekako imeti delati v teh krogih, ne. In jaz sem tukaj mogel začeti pol Big Box Gym, ne, LA Fitnessi, Vision Quest, se pravim, zdaj tukaj sem jaz, meni se zdi 15 let, datum je so katastrofa, da imam 15 let, Vigor je cirka 13, zdaj gremo 13 leto gym, ne. In mislim, lej, to sem skrajšil zgodbo seveda, ampak okay, okay. Tako se nekako principi, ne, ki vem tudi, da smo danes moral malo o principi govoriti, ali, principi so, ne, podobni, mislim, da jaz sem se ogromno naučil v zadnjih 20-ih letih o sebi, pa milijon napak naredil, pa tako naprej, ne, ampak določeni principi so ostali, določeni principi sem se jih naučil na težek način, ne, z bolečino, pa z napakami, pa tako naprej, ne. Ampak, lej, določeni principi delujejo, ne, ko pride do tega. Zdaj, ta beseda uspešen je zelo, je meni zanimiva, ne, kaj je uspešen, ne, veš, je to denar, je to status, je to sreča, veselje, ne, je to urnik tak, ki ga hočeš. Jaz mislim, da smo vsi malo drugačni, ne, in jaz mislim, da veliko ljudi tak dan, ki imam jaz, po mojem, jim ne bi sedel, ne. Tako da, se pravim, to je zelo odvisno, ne, to je zelo težek vprašanje, ampak zelo pomembno vprašanje, jaz mislim, da vsazga, da se vpraša, kaj hoče, ne. Veš, what you want, ne, in to je zelo tak, kako bi rekel, moraš res razmisliti, ne, kaj hočeš, in tudi to se včasih spreminjamo, tako, dobesedno, kaj hočeš, ne, je premalo ljudi, jaz se z ljudmi srečam, kaj jih to vprašam, mi ne znajo odgovoriti, ne. In jaz s tem mislim tudi, recimo, če prije do biznisa, ok, kaj hočeš, kakšen biznis hočeš zgraditi, koliko hočeš delati v njemu, koliko imaš uslužbenco, ne, kaj je cilj tega biznisa, to, kako bi rekel, globi cilj, ne sam cifre, pa revenue numbers, pa tako naprej, ne, ampak kakšen impact hočeš s tem narediti, ne. Kjere stvari hočeš ti delati v biznisu, ne, jaz zadnji par let, kako bi rekel, se soočam s tem, da jaz ogromno stvari delam na vse sortih področjih, ne, in moram več ljudi prepelati noter, da pomagajo ekipo zgraditi, ker se bolj in bolj zavedam, da določene stvari, ki sem jaz v njih odličen, to moram jaz delati čim več tega, ne, in čim manj delati. V čem pa si res odličen, Luka, prosti, v čem pa si res odličen? Ja, lej, bom rekel, coaching za me je
100% ena stvar, ki imam zelo rad. In, pa jaz mene 3 leta tako v bistvu sploh nisem coachil, oziroma lej, nisem coachil. Nisem bil na urniku, sem imel ekipo, vse so, a veš, v bistvu, da si z mano treniral, sem mogel ali biti ful do tega, ali pa ne vem, tudi dost plačati, ampak se ni bila sploh to poanta. Poanta je bila, da sem gradil biznis, ne. Ampak nisem, jaz rad coacham, ne, in sem v bistvu, tudi takrat so mentorje, veš, tako, a veš, work on your business, not in your business, get out of the business, a veš. In potem poslušaš kakšne mentorje včasih, potem pa ti si čakaj malo, jaz, meni je pa coaching zakon, zakaj ne coacham, nisem zadovoljen, če ne coacham, ne. Ampak moraš najdeti ta balance, ne, spravi, še coachaš, jaz sem prvi, ne vem, 5 let, 6 let coachil 60 ur na teden, 50 ur na teden, veš, nore cifre, mislim, to je coachinga, ne dela, coachinga, ne. In, a veš, pol nekak najdeš ta, kako bi rekel, sweet spot, a veš, in, ampak coaching sem jaz odličen, hočem biti najboljši na svetu v temu in to mi je zakon. Potem content creation, se pravi predavanja, pred kamero biti, content, mislim, to sem, to mi je zelo, zelo všeč in jaz ogromen študiram, tako da nekaj content creation pa lahko ven dajam te stvari, ki jih študiram, pa ki jih razvijam, tudi, se pravim, ker sem skozi in the trenches, ne, a veš, jaz danes, ne vem, koliko 6-7 ljudi bom treniral, jutri bom, ne vem, koliko, a veš, mislim, da se skozi in od NFL igralcev do tega, od ni da ni, ne, a veš, in pa lahko v bistvu skozi nekak se učim, pa probavam stvari, ki se jih učim in tako naprej. Tako da, coaching, content, potem pa ta relationship building, ne, se pravi, partnerships, connecting, vem, da mislim, to je nekak zelo lahko tak široka tema, ne, ampak v zadnjih 15 letih, odkar sem tukaj, ne, to je ena stvar, ki res, ko bi rekel, je to je skillset, ne, to ni neki, kakr, a veš, imaš ali nimaš, ne, to je skillset, a veš, building relationships, ampak jaz sem zgril neverjetno, kako bi rekel, število enih razmerij takih zelo dobrih, od prijateljstv do joint venture partnerships, do pa tudi kolegov in tako naprej, in network, ne, ki lahko nekako sežem, da dobim kakšne podatke ali pa se povežem ali pa tako naprej, ne, in to je bilo ogromno dela, ne, ampak v temu sem odličen, ne, se pravi, nekako te tri bi jaz čim več rad delal, ne, in druge stvari pa nekako bolj dal drugim zadelati, ne, in, ampak to, lej se pravim, lej, tukaj jaz teoretično lahko ti vse to razložim, ne, ampak vzeti te teorije pa pol, prakso pa execution, ne, to je druga zgodba, ne, in se pravim, in tudi včasih predavaš ljudje, ne, se pravim, mene tudi kakšne zelo velike firme zdaj najamejo, mislim, velike, ne, mislim, a veš, milijardne, ne, pa za consulting, par klicov in tako dalje, ne. A veš, in jim jaz vse razbijem, ja, lej, naredite to, pa to, pa to, pa to, in so oni, ja, to je super, hvala, ono, dojete. A veš, pa mogoče jaz kakšnih teh stvari še nisem, ne vem, čisto implementiral, ne. A veš, oziroma, ali pa delam tem, ne. Ampak, in to je realnost, ne, veliko coachov vidiš, a veš, pa se ti nekako tako govorijo, kot da so vse pogruntali, ma ni noben. Ampak, proste, Luka, tle, pri meni, mislim, pri tebi mi je res všeč to, ker dejansko, a veš, živiš in to delaš, ne. A veš, pri tebi se vidi, da imaš izkušnje, ogromno energije, daješ na nek način v osebnostno rast, v izobraževanje, kakorkoli vsa dan pogledam, neke knjige bereš, se izobražuješ in vračaš nazaj. In mene lih to pomeni, mislim, meni osebno to daje vrednost tega, da človek v bistvu živi to, kar dejansko mu je res najbolj pomembno življenje, da ima eno dobro strukturo tega, kar je najdel, kar mu je strastno in tukaj razvija. Seveda, te bom tudi vprašal, hkrati, ki govoriva pač o tvojih navadah, ne, ki te delajo odličnega, ki te lahko tudi ne na zadnje delajo odličnega, te bom pač vprašal, še prej te vprašam, samo tisti, ki ste novi, v gostih imam odličnega sogovornika Luko Hočevra, tako da ste zelo vabljeni kakršnokoli vprašanje postaviti. Najin podcast bo trajal tam 1:15, nekje je trenutno 20 minuti, tako da lepo nama teče. Luka, da mi malo več povej v teh tvojih navadah, mogoče v preteklosti, katere, evo, takole gre vprašanje, na katere navade nisi ponosen, pa veš, da bi jih mogel recimo, ne vem,
lahko tudi rečeva zdaj spremeniti, pa te brca je vse so to zadnje, ker sam veš, da ne moreš biti vedno popoln, vse oh in sploh, ampak kakšna kol taka navada, ki ti pride na pamet, bi rekel, lej, tukaj pa res nisem dober. Hmm. Ali pa da bi veš, da bi jo mogel spremeniti. Preveč rečem ja, sem veliko se zboljšil s tem, v tem. To je gotovo. To je navada, ki mi je v življenju veliko pomagala, pa mi je tudi veliko me brcalo v rit ogromno. Vedno več me brcalo v rit. S tem se pravim, da sem postal veliko boljši v tem. Ampak, a veš, jaz mislim, da na začetku karijere, ne, pa rečemo, da začetek karijere je 5-7 let. Ne. Mislim, da današnja generacija včasih je tako, začetek karijere prvo let. Ne. Ne, ne. 5-7, mojstri, 5-7. 7, ja. Rečeš ja velik, ne. Se pravi, ja bom napisal ta članek za ston, ja bom šel sem predavati za ston, ja bom naredil to, ja bom naredil tisto, veš, in to odpiraš vrata, ne, jaz sem ogromno ja rekel. Po mojem, da jaz sem rekel ja več, kakor dol, jaz ne poznam nobenega več, kaj ja rekel tukaj v Ameriki prvih 10 let, ne, a mislim, jaz sem šel na toliko seminarjev, da to je težko, mislim, ne vem, imam jaz nekje trekam, no, ampak v 15 letih sem imel čez 250, ne, live seminarjev, se pravi, to so tudi, recimo, da sem jaz predaval, ampak na začetku nisem jaz veliko predaval, sem ogromen čas bil na seminarjih, ne, in to je ogromen denarja, časa, ki sem investiral v to, ne, ampak se pravim, na začetku, a veš, ja, je ful pomaga, ne, in potem, ki pa, ki rekel sem malo bolj, ko se razvijaš, pa gradiš biznis, pa imaš ekipo, pa, a veš, pomoš pa je zelo pomembno, da znaš reči ne, in ne rečeš, zato moraš biti pa, kako bi rekel, zelo prav clear, zapravo moraš biti zelo sredotočen na to, kaj hočeš, ne, to, ki smo prej rekli, ne. A veš, veš temu, čemu rečeš ja, pa čemu rečeš ne. A je to na poti, ne, na poti, kamor hočem, da gre moje življenje, moj biznis in tako naprej, ne. A veš, kad oskrat rečeš ja, ne, ko hočeš biti, se pravim, v temu sem jaz kar dober, tako people pleaser, veš, da ljudem pomagaš, a veš, ne, in ampak te kako bi rekel, pogreš iz strani, iz poti, ne, na tega tvojega, te tarča, ko imaš, ne, a veš, in to je gotovo ena stvar. Druga, bom rekel, organiziranost, kar se sliši čudno, zato ker na svoj način sem zelo organiziran zase, jaz nikoli ne bi šel nekoga nekako učiti svojih, kako bi rekel, organizacijskih tako da naš dan, recimo, ne, napisan na a veš, kaj mora se vse narediti, ne, veš, da je velik za narediti. In bom, a veš, in bom naredil 80% tega, 70, ne vem, bom videl, ampak gotovo je to ena stvar, ki bi lahko bil boljši, da vse malo bolj, ampak le, jaz sem, če kdo kdaj delal te disk teste, veš, kaj imaš to, strength finders test, pa disk test, pa tako naprej. Ja. Jaz sem visionary, jaz sem, a veš, jaz nisem modr pa zelen, nekaj tist management organization, a veš, jaz sem tako, fuck, gremo sem, ne, a veš, in to z mano, a veš, in v temu sem zelo dober, da tako prepričam ljudi v viziji, ne, kam gremo, ne. Ampak organizacija v določenih, kako bi rekel, stvarih ni najbolj in zaradi tega tudi lej, moraš nekako, kako bi rekel, delati na tem tok, da ni weakness, ne, ampak jaz mislim, da je pomemben tudi, da kako bi rekel, outsourcaš te stvari, ne, se pravi, smo v gymu, jaz sem postal ok manager, ok, mogoče ok to good, a veš, ker sem mogel, ampak to ni moj genius, ne, to, jaz moram nekoga dobiti noter, da je GM fitness direktor, ki dela te določene stvari, in da je tudi moj boss nekak, ne, veš, ja, lej, Luka, pej dam, veš, Luka, lej, to si mi rekel, da boš naredil, ok, cool. Pač zaradi tega, ker sem se zavedel, da pač to ni moja moč, ne, ni moja moč, in prej, ker se zavedaš, katere stvari niso tvoja moč, bolje. Je, mislim, lepo je, se pravim, je nekak en balans med tem, da ni ta tok šibkost, da te dol vleče, ampak da ni, a veš, da se ne osredotočaš, ne vem koliko na to, da boš, a veš, kaj ljudje pravijo, make your weakness a strength. Ne vem, če je to,
ne vem, če je to, vsaj bi rekel, kako bi rekel, v življenju, v biznisu, ne vem, če je to, kako bi rekel, nekako dobro na svet. Bring your weakness up, a veš, so it's not pulling you down, ampak triple down on your strengths. A veš, pač imaš določene stvari, ki te naredijo unikatnega. Ne? Te, a veš, ni nobenega Luka Tokočevarja, kot sem jaz, kot ni nobenega Gašpara Predaniča in tako dalje. Ne? Ti moraš biti, ti, ne? A veš, da in v meni ne mora biti ti. To je tvoj superpower. Ne? In doskrat ljudje nekako probajo biti preveč, kako bi rekel, kot vsi drugi. Ne? Ja, moram več tega, moram več tega, oh, moram to prepelati gor. Ne? A veš, in čim prej, ko se zavedaš nekako, kjer imaš ti moči, ne? Pa da investiraš vse v te moči noter, ne? Boš rastil. Ne? V karieri 100%, v biznesu 100%. Ne? Zdaj, v osebnem življenju, ne, je pa nekako druga zgodba mogoče to, ne, veš, da te kakšne stvari dol vlečejo, pa moraš na njih delati. Ne. Tako da vem, da gremo malo levo pa desno, ampak le, če bi življenje bil ni binarni, ne, veš, ni to binary, left, black, white, a veš, življenje včasih, ko rekel, malo v sivem, veš, ne. Mislim, se lih to, super, Lukas, mislim, res je dobro povedal to, kar si, ja, pač ti si Luka Kočevar, jaz sem Gašo Predanič, on. In to je treba, iz tega je treba izhajati, da vsak človek je unikat za svojimi plusi, za svojimi minusimi, se pravi za svojo, bom rekel, podobnost, podobo, ki jo kaže na vanih krati s svojim občutkom tega, kar ob sebi občuti. Ne? In ta osebnost na raz, marsikdo ne želi na Instagramih pa na Facebooku pokazati, da pač ima bad day, ne? Fucking bad day imam, jebat ga, zajebil sem. Ne? Až vedno se treba pokazati, koliko smo vedno samo uspešni, pa koliko na drugi strani nam včasih ne gre vedno vse po načrtih. Ne? In tukaj tudi na nek način imamo vprašanje za te, Luka, sprejemanje samega sebe. Ne? Zdaj bom tako te vprašal, ali si se tudi, mislim, se je težko reči, ja, popolnoma sem sprejet, ampak to, čez neko obdobje odraščanja, vseh teh neumnosti, ki si jih počel, valjda, človek včasih sam ga ne sprejme, jezen, ima neko jezo, kako dojemaš pa sebe, zdaj, recimo, da je bolj? Bolj kot kdajkoli v življenju, no, po mojem, glej, tako kot si rekel, a veš, to je težko reči, recimo, ne, da, ali pa če rečem ja, a veš, pa kako bi rekel, ne vem, čez pol leta se zabijemo eno realnost, a veš, da sem sam sebe lagal, ne, to vsi delamo, ne, a veš, in pa bi spet mogel, a, nisem se čist sprejel, ampak, ja, bolj kot kdajkoli, no, jaz mislim, da napake, zdaj jaz vidim vse to zgodbo, pač vsak ima svojo zgodbo, ne, moja zgodba mi daje moč, mi nekako vse te napake, vse te stvari, ki ne, nekdo včasih rekel, da so neumne ali pa debilne, pa da ne bi smelo tega delati, pa tako naprej, ampak to vse je del zgodbe, a veš, to so tudi te kako prebroditi te stvari, je meni v bistvu nekako pomagal tudi delati to, kar zdaj delam, ne, lej, recimo pa, primer, pa začnemo s košarko. Jaz sem v košarki dal, mislim, suzil svoje srce in dušo ven, ne. Dal sem vse od sebe tist, da prijem čim dlje, kakor lahko, ne. Lej, nisem nikoli, nisem prišel, igral sem NBA Summer Pro League 2004, meni se zdi, 5, nekaj, 2005, se ne spomnim. Igral sem profi na dost velikem, visokem nivoju, ampak nikoli nisem, kako bi rekel, bil na najvišjem nivoju, pa imel nekene, kako bi rekel, kariere, ki bi nekdo rekel, to je pa legendarno, ne. Ampak, da sem jaz prišel do te točke, sem mogel toliko delati, da, mislim, ogromno, ne. Jaz sem mogel nekako več suzeti van sebe, pač sem manjši igralec v Evropi, vsi vemo, če si meter, ne, 83, to ti niti glih ne in kaj, in tako dalje, ne, ampak se pravim, te karakteristike, ne, da prebrodim, da sem igral z eno najboljših generacij tudi takrat, ne, v košarki, po mojem, še do danes, ne, in to je meni pomagalo kasneje, zaradi tega, ker jaz sem to, kako rekel, to delovno etiko nekako dal noter vase v kariero fitnessa in coachinga, ne. Se pravi, a veš, lahko bi pogledal nazaj, pa si rekel, jaz dost igralcev treniram zdaj od, mislim, najvišje nivoje, res najvišje nivoje, do high school, college-a, do ljudi, ki so isto bili profi, pa niso
nek toliko uspeli, kot so mislili, da so uspeli, in pa si začnejo govoriti, ma, jebeš bejsbol, to sploh ne bi smel igrati, lej, to sem zapravljal čas. Pa jaz rečem, lej, ne, ne, lej, ti imaš to izkušnjo, pa noben, pač drugi nimajo te izkušnje, ti jo pa imaš. Ne. Jaz sem od 9. leta, 10. leta toliko, kako bi rekel, odtreniral, ne, da mi je, da, pač prijatelji so še vedno eni najboljši iz kako bi rekel, z košarke, kako bi rekel, leadership v timu, soočanje z porazi, pač ogromnim porazi, ne, delo, ko zgubiš, pa da priješ nazaj, pa da spet delaš, pa da ne gre sezona tako, ko hočeš, pa nisi plačan, pa bla, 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 bla. To so vse, lej, to so vsi struggles, roditni se naučiš iz teh stvari in to ti, kako bi rekel, gradi karakter, ne. In jaz mislim, da v, bom angleščini to povedal, malo lažje, ampak veliko ljudi danes se, se osredotoča na, kar jaz temu rečem, resume values, ne, se pravi, wealth, status, fame in tako dalje, ne. To jim je nekak value, ne. In jaz mislim, da moraš nekako zamenjati to in v eulogy values. Eulogy values je to, ko umreš, ko nekdo na tvojemu pogrebu, ne, je eulogy in govorijo. Ne. Eulogy values so stvari, ki so loyalty, friendship, pride, honor, a veš, in tako dalje. Ne. In jaz mislim, da se premalo sredotočamo na te stvari. Ne. In ko jaz gledam nazaj, in recimo te težke čase v življenju, ko sem jih prebrodil, to je, a veš, to je grajenje karakterja, to je grajenje teh eulogy values, ne, ki jih potem imaš celo življenje, ne, a veš, to je ko je nekaj težko, jale, jaz sem to že drugačna situacija, ampak jaz sem bil skozi to, ne, jaz vem, kaj je v teh težkih trenutkih narediti, ne, in se vedno vprašam, ne, lej, se tudi, jaz stalno imam, kako bi rekel, rekel, obstacles, pa ovire, pa tako naprej, ne, in imam včasih, kako bi rekel, anksioznost, pa zaskrbljenost, za kaj se bo zgodilo, tako kot vsak, ampak se vedno upravim, prvo kot prvo pogledam nazaj, pa si rečem, ok, lej, jaz, ko sem sem prišel, jaz nisem imel nič, ne, jaz sem živel v hiši od žene, v bistvu eni sobi, no, v bistvu od mame od žene, ne, in dobesedno nisem imel nič, ne, in zdaj tukaj sem profi, igralec, a veš, ti sem nekako na dnu, nimam nekaj prešparanega denarja od basketa, ker se pravim, v basketu tudi veliko ljudi, če je igral profi, vejo, da niso vsi LeBron Jamesi, pa da ima na računih ne vem koliko, ne. A veš, in to je dokaj nizka točka in od tam, a veš, jaz sem grov in sem pogledal nazaj in sem rekel, ok, lej, nisem bil v ekipi ali pa nisem sploh mogel igrati na začetku, pa sem grov, pa sem grov, pa sem grov, pa sem pol začel igrati, pa sem pol prišel med 12, pa sem pol šel v drugo ekipo, pa bil top 5 igralcev na Final Fouru in tako dalje. Ne. In jaz grem sem nazaj notro v te spomine, da se spomnim, da sem jaz to vse prebrodil in da lahko to še enkrat naredim. Ne. In se pravim, ne, što potem ti da, kako bi rekel, to več samozavesti. Ne. Težava je v tem, da dosti ljudi, kako bi rekel, skozi razmišlja o tem, kaj bi se lahko zgodilo, ali pa razmišlja o stvarih, ki so jih, kjer niso uspeli. Ne. O, tukaj sem failil, tukaj nisem uspel, una punca mi je rekla ne, pa začnejo razmišljati, ne, kaj če ne uspem, pa kako bom embarrassment, a veš, če to se ne zgodi. Ne. Lahko pa, kako bi rekel, drugo perspektivo vzameš, ne, ker sem prepričan, da v tvojem življenju, da je ogromno stvari, kjer si jih uspel, manjših ali pa večjih, ne, pa lahko si rečeš, ok, si končal šolo, super, ok, kaj pa si zgubil 10 kil, super, ja, si to naredil, pa lahko začnemo, ne, si prišparil to, pa to denarja. Imaš ogromen zmag, sem ti, ljudje se ne osredotočajo na zmage, ne, in da ti gradiš samo zavest, ne, moraš nekako, kako bi rekel, posvetiti luč na svoje zmage. Ne, in, a veš, jaz dobesedno imam en, kako bi rekel, to je habit, success habit, ne, recimo. Tri stvari, ki probam, lej, bom rekel, da trenutno nisem 100% vsak dan, da to naredim, ampak sem pa kar blizno, ampak sem pa dolg časa to delal vsak dan, ne. Da se zbudim in
napišem three things I'm grateful for, ne? Moram spet Google Translator pogledati, kako se reče grateful v slovenščini. Hvaležen. Ja, to mi deli. Čimo se. Tri stvari, za katere sem hvaležen, tri stvari, za ki ta dan, tako da sem za njih excited, veš, da sem navdušen, tako da sem navdušen, da se je zgodile, pa so lahko ful mehne, veš, lahko da, ja, danes je test za udriv, evo, pa je četrti teden, pa komi čakam, da ga testiram, ne? A veš, danes, grem na kavo z nekom, ki nisem bil že dolg, imam klic z CEO od Precision Nutrition, ne? A veš, tri stvari, ki sem navdušen za njih, na konc dneva pa vsaj tri stvari, ki so zmage, se pravi, three wins. Ne? In wins so lahko mehni veliki. Wins je lahko tako, lej, imel sem ful zajeban dan, pa, ampak sem odtreniral 20 minut. Tudi če, a veš, bi trening mogel biti eno uro. Ja, ampak lej, vsem sem 20 minut dal, ne? To je zmaga. Ne? Prebral sem 10 strani knjige, to je zmaga. Ne vem, poklisil sem mamo, pa je rekel, da imam rad, zmaga. A veš, in fora v tem, da če ti to delaš 7 dni v tednu, ampak pa rečemo, da jih 5 dni v tednu to narediš. Ja, ti si nekak zapisal in pogledal 15 zmag ta teden, ne? In, a se boš bolj počutil? Ja, seveda se boš bolj počutil. To je psihologija, to je nevrologija, ne? A veš, da v bistvu nekak mi se začenjamo usredotočati na, zakaj smo hvaležni, na kaj smo navdušeni, kaj so naše zmage. Potem začneš svet videti drugače, ne? Če se ti usredotočaš na, ta človek mi gre skozi na kudas. Tukaj sem zgubil ali pa nisem, to se je zgodilo, pa je bilo slabo. Seveda, potem po v bistvu ti sebe naučiš, to je skillset, ne? In nismo programirani pač na negativno, ne? Pač naši možgani se niso ujeli, kako bi rekel, ne vem koliko, 100 000 let smo, tako bi rekel, bili pod kontrolo saber-tooth tiger. A veš, danger, ne, se pravi, tvoji možgani iščejo nekako, iščejo to, ne, in možeš ti nekako reprogramirati se, ne, da vidiš pozitivno, ali pa ne samo, da vidiš pozitivno, ampak da lahko preklopiš negativni event v pozitivni event, ne, in jaz sem še ena vaja, ko sem jo zelo dolg delal, pa sem jo dobil od Dan Sullivana, meni se nisem od Dan Sullivana to vajo dobil, in se imenuje Positive Focus, ne, in v Positive Focus se pravim, mogliš nekaj, pač ima tak mehen rhyme, what, why, lesson, apply, ne, so to v bistvu nekako štir nekako vprašanje, what, why, lesson, apply, so what happened, and what happened je tako brez emocij, ne, se pravi, recimo, what happened, ja, ta teden smo dve stranke zgubili, ne, ok, drugo vprašanje, why is it positive? Ne, in tvoji možgani, se pravi, ti vzameš neki en event, ki je bil negativen, ne, in rečeš, why is it positive, ne? In seveda, možgani na začetku noče, kako je, ni to pozitivno, dve stranke smo zgubili, to je to gnarja, to je tisto, ono, drugo, tretje, ampak why is it positive, ne? Uh-huh. In positive mogoče, ok, nam daje feedback, da nekaj ne delamo dobro, in zdaj lahko to spremenimo, ne? Se pravi, to je positive, ne? Da zdaj v bistvu vidimo, kaj lahko spremenimo, da bo bolj, da se to ne zgodi še enkrat. Ne? Potem imaš lesson. Lesson je tako, jaz nekako to obrazložim. Kaj bi dal tagline na majico? Ne? A veš, se pravi, a complaint is a gift. Ne? Ali pa failure is a gift. Ali pa, a veš, ne? Zato, ker ti da lahko dobesedno te nauči nekaj. Ne? In potem apply, ne? Četrta apply, sem pa ponovno tako naredil. How do you apply this lesson into other areas of your life? Se pravi, fitness, relationships, finances, spirituality, ne, če si recimo religiozen, Bog in tako dalje. Ne. Se pravi, vzameš ta lesson, ne, complain as a gift, in pol napišeš dobesedno, kako bi to implementiral v druge dele življenja. Ne. Jaz sem spomnil, ko sem to začel delati v Warrior, jaz sem šel ene 120 dni zapored, sem ta positive focus delal. Ne. In včasih je bilo zelo, mislim, zelo težko, ne, zelo težko. Pomislil, da nekaj ti zgodi, da je res, ne vem, punca te pusti, ali pa, ne vem, se skregaš, a veš, in pol, da ti delaš to vajo, in why is it positive? Why is it positive? Ne, a veš, in da moraš ti to preflintati, ne, to je delo, ne, to je skillset, ampak, a veš, to so vse v možganih, kako ti opereraš, ne, to je, bi rekel, to je vse skillset, to je treniranje, to je practice, kot v basketu,
če imaš katastrofalen polaganje z levo roko. Ne? Zdaj, ti lahko razmišljaš cel dan o tem polaganjem. Ti boš mogel jeti na igrišče pa trenirati ta polaganje, ne? Da bo boljši. Pa boš pa igralca, ki te bo branil, začel, ne? Pa bo malo težji. Pa tako ne bo. To je isto. Isto. In jaz folk vprašam, ki prav, ja, Luka, le, jaz bi pa ful rad razvil, da sem bolj pozitiven, pa da bolj, pa da, ko se stvari mi zgodijo v življenju, da ne rabim tedne, pa mesece, pa ne vem, mogoče leta, da se zberam, pa pridem nazaj, ne. To naredim, a veš, in pol je vprašanje, ok, koliko ti časa zapraviš, da treniraš te sposobnosti, ne. A veš, zato, ker, a veš, v basketu, recimo, če bi rekel, ja, lej, katastrofa, sem z levo roko. Ok, a treniraš kaj na levi roki? Ne, nič. Ok, pa boš katastrofa večno, ne? A veš, in bi rekel, ja, valjda itak moram začeti trenirati. Ampak zame je tako, mi imamo physical weightlifting, vsi razumeme to, greš v gym, dviguješ program, progressive overload, ne, se pravi, dvigneš več ponovitev, skrajšaš čas, nekako, kako bi rekel, da daš telo pod večji stres. No, ampak to je physical weightlifting, vsi razumemo to, ok, cool. Kaj pa mental weightlifting? Ne? Kaj pa emotional weightlifting? Ok, kje ti imaš to? A greš ti v mental gym? A greš ti v emotional gym? A veš, in če ne greš, kako boš postal močnejši? Ne moreš. Ne, ne moreš. Upravo, jaz bom pogledal tvoj urnik, zdaj včasih mental weightlifting zame je gotovo branje. Ne, a veš, zato jaz sem nekako, ko rekel, svoje možgane brainwashu, ne, z knjigami. Ne. In je res, ne, a veš, zato, ker če jaz berem, recimo, ne, jaz zelo red berem stoicism, ne, Marcus Aurelius, pa Socrates, pa od Ryan Holiday, ki vse skupaj dal, pa tako naprej, pa Epicterus, pa tako naprej, Heraklitus, in, a veš, postaneš, kako bi rekel, to je mental weightlifting, ne, ker razmišljaš o, kako bi rekel, filozofiji, kako oni vidijo svet, ne, in potem začneš tudi ti svet gledati na drug način, ne. Če se obkrožiš z ljudmi, ki te, kjer imaš, kako bi rekel, pogovore, ki te nekako spremenijo, ki včasih challengejo, pa so težki pogovori, ne? To so dobri pogovori. Mislim, lej, težki pogovori so težki, ampak so, če so te pravi ljudje, potem so to zelo dobri pogovori, ne? Ampak doskrat se ljudje, kako bi rekel, ne obkrožijo z ljudmi, ki jim, kako bi rekel, pomagajo biti boljši na ta način. Ne? Luka, prosti, sem tle eno vprašanje pri ljudeh. A si daj čutil pri ljudeh, ki imaš toliko interakcije, da so te v katerem kol obdobju izkoriščali, pa že prej si sam omenil, da nisi znal postaviti meje, ne? Oziroma meje v smislu tega, da ne znaš reči ne. To še kdaj začutiš, da pač seveda. Zaradi tega? A? Seveda, seveda. Veliko. Kako pa s tem deluješ na tem načinom? Kako v bistvu, vse težko včasih to rečem, ampak ja. Jaz sem tako rekel, to je, zame je to gift and a curse, ne? Da okay. Sem pač tak človek, ki veliko daje in to je, to mi je pomagal postati uspešen v tej industriji, to me včasih, kako bi rekel, suzama, ampak postaneš boljši v tem, da vidiš, kdo ti energijo krade, ne? In to, jaz temu rečem energy vampire, zaveš. A ti nekdo energijo daje, ali ti nekdo energijo krade. In moraš, a veš kaj je smešen, ne, recimo, Adam Grant je o tem opisal v knjigi Give and Take. Ne, a veš, recimo, nekoga srečaš, pa ti reče, ja, le, jaz sem pa skurjen od službe, ne. Delam 50 ur na teden, skurjen sem od službe, ne. Ampak zgodba pač v te knjigi Give and Take od Adam Granta je, da recimo ena učiteljica, ki je šla pač v nesli v Chicago, v te inner city schools, kjer je zelo zajeba, ne, in je ful hotla spremeniti stvari, ampak je sistem bil tok težek spremeniti, da jo je skural, ne, ona je tok hotla pomagati tem otrokom, inner city otrokom, in pač je sistem bil zelo težek, da jim je pomagala, in je bila skurjena, ne, ona je bila skurjena, se pravi, ponedeljek do petek dela je bila skurjena. Ampak potem je skozi vikend eno svojo nekako organizacijo začela ob sobotah, kjer je pomagala otrokom, ki hočejo, da isto te inner city kids, ki so pač hoteli pomoč, so prišli noter in se učili. Se pravi, ona je bila skurjena, ampak je dodala ure
In je potem se bolj počutila. Zakaj? Zato, ker je imela en meaning, ne? Je imela eno, ne samo nekako kontrolo, ampak je imela dober občutek v tem, kar je delala. Se pravi, skorjenost je zanimiva, ne? Ker to ni samo, kako bi rekel, čas. A veš, jaz delam doskrat 14 ur, 15 ur na dan, pa mi niti ni treba, pa tako bom rekel, se tudi skuram, kaj, ampak večinoma mi dajo, kaj ti daje energijo, ne? Kaj ti daje energijo. Lahko imaš ti 5 ur, až pa ti enkrat energijo, pa si skure, ne? Lahko pa imaš 12 ur, 14 ur, pa ti stvari dajo energijo in potem nisi skure, ne? Vse verjetno dosti ljudi poznam in se gledate Gary Vee, pa jaz Gary Vee v bistvu dobro poznam tudi in je res dobesedno, kako bi rekel, je tak, ki ga vidiš na kameri. Sem dosti sajta z njim bil, ampak hočem reči, ne, on večinoma ni skurjen, ne? Ampak njegov urnik je nor, ne? Moj urnik je nor, ne? In zato moraš najdeti ne samo to, da veš, pač imaš rad, kar delaš. Lej. Tudi, ko imaš rad, kar delaš, boš doskrat mogel narediti kakšne stvari, ki ti to všeč, jebi ga, ampak moraš najdeti, kaj ti daje energijo. Ne? Ljudje in pri ljudeh, kdo ti daje energijo, kdo ti vzema energijo. In v temu sem postal boljši, ne? Da veliko dajem še vedno, ampak ljudem, ki mi dajo energijo ali pa uporabljajo to, s čemer jim pomagam. Ne? A veš, kaj je dosti ljudi, ki, kako bi rekel, iščejo negativnost. In to ni mogoče conscious, to je mogoče subconscious. Ne? To so stvari, ki a veš, jih morajo oni, ne vem kak, to je inside job, ne, morajo jih oni spremeniti, pa jih najdeti, pa je, ali je terapija, ali pa ne vem kaj, ne, ampak, jaz sem dosti terapije v življenju, tudi šel na res, tako da ne bom, mislim, da je ena od najboljših stvari, kar ljudje lahko naredijo, da grejo na terapijo. Ampak, Naval, ne vem, če kdo prebral knjigo, pa če kdo pozna eno osebo, ki se imenuje Naval Ravikant, N-A-V-A-L, R-A-V-I-K-A-N-T, on je v bistvu nekak heroj angel investorjev. Neverjetno uspešen angel investor, ki je začel tudi veliko zdaj razglabljati o filozofiji, pa happiness and wealth, pa lahko greš na Joe Rogan podcast, pa ima super intervju tam, pa na Tim Ferrissu, pa ogromen, lahko ure in ure ga poslušaš. In eno knjigo sem zdaj, nem tretji, če jo berem zapored, recimo to knjigo njegovo, The Almanac of Naval Ravikant, ne. Ima toliko enih takih, ko bi rekel, a veš, principov življenja, da neham brati, pa začnem še enkrat brati. Ne? In, ampak on rekel, na svet, ne, če hočeš biti bolj srečen pa vesel, ne, je rekel, stop hanging around unhappy people, pa start hanging around happier people. In jaz 100% to podpiram. Ne. Zato, fora o temu, ne, da kako lahko pomagaš drugim, da so bolj veseli pa srečni. Ja, da se ti bolj vesel pa srečen. Ne? To ti je najboljši način. Isto kot karkoli drugi. Se pravi, jaz ne moram prepričati ljudi. Jaz lahko, kaj jaz lahko naredim? Jaz lahko živim svoje življenje in sem pa povzememo fitness. Ne? Jaz imam 40 let star čez 2 meseca. Jaz se počutim, dobro, recovery ni pri 25-ih. Ampak, recimo, jaz dobro treniram pa delam teste z NFL igravci, recimo, ne. Mislim, top igravci. A veš, in dost njih pravi, je pa, kako je to možno, Luka, da ti ne spočaš v drivu, pa ne spočaš v, mislim, to je nora, ne. Ampak, pač jaz dam veliko časa pa energije v to, zato, ker če se počutim super cel dan, dobro zgledam, dobro se počutim, me sklepi, ne boli ono, drugo, tretje, moje življenje je boljše, ne. Ampak jaz to živim in to je najboljši način, recimo, da privlačem določene ljudi, da, a veš, ne da jaz tle sedim pa te prepričujem nekako, da, ja, lej, veš, če bi bil pa bolj fit, pa ne bi imel 40 kil več, bi se bolj počutil, ne. To je isto, se pravim, če kdo študiral motivational interviewing, ki je ena od boljših, to je nekako addiction counseling, ne. Vsi vemo, da ti ne moreš prepričati nekoga nekaj, če mu poveš, da ti si addict, ne. To ne deluje. To ne deluje, ne. Tako da najboljši način je, da si ti, jaz ti mu rečem lighthouse, ne, se pravi, ko se v slovenščini lighthouse reče? Svetilnik. Tako je, svetilnik, ja. Zato, ker svetilnik je, če imaš ti neurje, pa dež, pa ne vem,
hurikane, pa ne vem kaj. Svetilnik stoji, a veš, in svet. In svet in ti kaže pot, ne? Se ne premakne. Zdaj, če si pa ti temu rečeš tugboat, ne? V tugboat je pa on, ki gre ven v vodo, pa proba rešiti ljudi, ne? Ponovat vsi utopijo, ne? A veš, kad te folk, ko utapla, tebe dol povleče, ne? In zato moraš ti moraš biti nekak svetilnik, ne? A veš, in svetilnik si tako, da živiš življenje, v katerem govoriš. A veš, ja, jaz sem pa ful prijazen človek, cool, ok, pa te spremljam, pa sem videl, da starejšim ne odpiraš vrat. A veš, ja, jaz sem finančno, bla, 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 pa ne šparaš nič, ne. Ja, meni je ful pomemben fitness, pa zdravje, pa nikoli ne treniraš, pa ne ješ zdravo, ne. Lej, ti lahko rečeš, kar hočeš, jaz tebe vidim, ne. In pač v dnevih, kako bi rekel, social media je to postalo, kako bi rekel, mal drugač, ne, ampak fora je po temu, ne, da na koncu vsi vejo, ne. A veš, zdaj jaz ti lahko gledaš moj Instagram, cel dan pa rečeš, ampak lej, če ti priješ v Vigor, če ti priješ samo v Seattle, če ti priješ v Slovenijo, ko sem jaz tam, me boš videl, me boš spoznal in boš videl, kakšen življenje živi. Ne moram jaz se skrivati, a veš. Prej slej vsi vejo, ne. In zame, lej, to ni social media, zame je to je business media. Ne, to je zame business. Bravo. Jaz vem, lej, pač in probam, lej, moj cilj je, da dam content, ki ljudem pomaga, da jim dam inspiracijo pa motivacijo, pa da tudi delim, kako bi rekel, lej, tole je zajebano, ne počutim se dobro, veliko delam, ono, a veš, pa da grem na podcaste, pa da povem pač resnico o entrepreneurship, pa resnico o karjeri, a veš, spoh to hočeš, ne. Lej, jaz se pravim, ti Mateja poznaš dobro, ne, midva sva na določene načine ima veliko skupnih točk, na določene načine sva zelo drugačna. Jaz določene dneve sem pizdaj, bi bil velik, bi rad imel več, kako bi rekel, karakteristik Mateja, ne, ki je, kako bi rekel, zna živeti življenje zelo dobro, ne. Lej, jaz tudi mislim, da ga znam, ampak, a veš, Matej ti bo povedal, da on nikoli ne bi delal tako, kaj jaz delam. Ampak ti kaj hoče, on ve, kaj hoče, ne, veš, in realnost je taka, da jaz tudi ljudem rečem, ne, veš, pravi, ja, Luka, jaz bi rad bi to naredil, kaj si ti naredil, sem, ok, pazi, ne, bod pazljiv, kaj želiš, ne, ker to je, pač, a veš, vsaka stvar ima, kako bi rekel, requirement, ne, lej, če ti hočeš 200 kil deadlifta nares, ne, pa mi rečeš, jaz hočem imeti 200 kil deadlifta, ampak nikoli nisem deadliftil in enkrat na teden bom treniral, pa bom do 200 kil pa šel. Bi ti rekel, lej, to bo težko, ali pa te bo vzel leta in leta in leta, ne? A veš, je en requirement, ne? Se pravi, če hočeš to, moraš to narediti, ne? V biznisu, a veš, v biznisu, recimo, veliko groman ljudi danes, ne? Jaz bi bil pa social media influencer, pa bi rekel, da mi pošiljajo vsi denar, ki delam malo postov, pa imam online coaching, pa tdd, in to sam noter pada, jaz sem v Piranu ali pa kjerkoli, pa ne, na plaži in to je to, ne. Lej, jaz poznam večino ljudi, ki so zelo uspešni, ali pa ki ljudje mislijo, da so zelo uspešni, pa niso toliko uspešni, ne, in pač so requirements, a veš, in če ti meni rečeš, ja, jaz bi rad to, ampak jaz imam enega trenera zdaj, ki sem mu lepo povedal, sem rekel, lej, ti meni rečeš, da hočeš to, lej, tvoj habits pa action je tukaj. In, lej, koliko moraš, to je realnost. Mogoče tako slišati, ampak, lej, to je realnost. A veš, jaz še vedno nisem pogruntil po ne vem kolikih letih, pa, a veš, ne kakšnem delu, še vedno nisem pogruntil določenih stvari, ne, kako sem lahko, sej tudi ne bi hotel biti, ampak, a veš, da sem na plaži, pa da sem nar not leti, ne, a veš, pa večina ljudi ti povejali, da to ne obstaja, ne, da edin pravi pasivni inkam je nepremičnine, pa kupa stvari kot investicije, pa delnice, pa tako naprej, ne, a veš, in moraš, lej, najtežja stvar v življenju je, in to so tudi stojki, ne, skozi govorili, ne, a veš, najtežja stvar v življenju je, da si, kako bi rekel, truthful with yourself, ne, da si realen sam sabo, da lahko pogledaš sam sebe pa rečeš, lej, to, ne vem, zakaj nimam dobrega razmerja, zato, ker sem, ne vem, se obnašam kot drag do žensk, recimo, ne, ali pa ne vem, zakaj nisem bil uspešen v biznesu. Ja, premalo sem dal noter, kako bi rekel, časa, energije, denarja, zakaj me ekipa skozi zapušča, ne, ja,
Mogoče si horrible boss, a veš, nisi good leader, ok, se pravi, moš na temu delati, a veš. In to je najtežji, ne, to je najtežji na svetu nares, ne, da se ti soočaš z težkimi resnicami, ne, in jaz mislim, da v življenju to ti je številka ena, veš. Awareness precedes change, ne, awareness precedes change. Ti ne moreš se spremeniti, če nisi aware. A veš, ti se ne moreš spremeniti, če ne veš, da si zajebil. Ne? A veš, ni mogoče. Ne? In zato je tudi pomembno, jaz mislim, da se obkrožiš z ljudmi, ki jih spoštuješ, ki jim zaupaš, ki hočejo dobro zate in s tabo delijo težke stvari, ne? Take kot so recimo, ne? Ej, lej, kako si se obnašal v tem primeru, to ni ok. Ne? A veš, pa da bereš knjige ljudi, ki so aspiracije, inspiracije, ne? Ker, recimo, ne, jaz sem pač bil zelo, kako bi rekel, zelo sem hvaležen, da sem v zadnjih 15 letih, mislim, jaz sem bil na Necker Islandu z Richard Bransonom, mislim, dobesedno, z njim imel in, a veš, on je bil en od mojih, kako bi rekel, entrepreneurjev herojev, ne, in je res človek, kot ne bereš v njemu in on je res ta oseba, ne. In on, to je zame je aspiracija, da sem v določenih stvarih tak kot on. Ne? In se pravi, tudi, ko sem jaz bil tam, jaz sem imel pač par realizacij, veš, takih, kako, wow, jaz pa mislim, da moram še več delati v filantropiji oziroma dati nazaj naši community tukaj v Rentonu pa industriji. In tudi meni veliko ljudi pravile, zakaj delaš tok podcastov, gost, ne, veš, guest podcastov, ne, recimo, veš, jaz grem na guest podcast, bi lahko svojega posnel, recimo, ne. Ampak del tega zame je zaradi tega, ker razmišljam o temu, da dajem nazaj industriji, ker jaz mislim, da je to najboljša industrija na svetu. Jaz res to verjamem. Tudi jaz. Mi delamo, to je, a veš, mi spreminjamo življenje, ali tukaj nekdo pride poprečno v vigor, recimo 4-krat na teden, pri nas, cirka, mogoče še res, ampak recimo 4-krat na teden, a veš. Recimo so tukaj uro, pa pol še malo visi uro, pa pol, to je 6 ur na teden, a veš. 6 ur na teden, pa še spremljajo IG, pa ono, se pravi, mogoče 9-10 ur na teden nas gledajo na nek način. Ne. Ti meni povej, a veš, razen če si v šoli, kdo te 9-10 ur na teden posluša, gleda, ampak, kako bi rekel, s fokusom. Ne, ker ti dosti, če si v šoli, ali pa biznes, ali si odklopljen, tudi, ne, nočeš poslušati. Ne. Tle pa mi lahko njih zagrabimo in če je to 10 ur na teden, 8 ur na teden, ok, krat 200 pardon, 52, ne? Jelej, a veš, to pa pol postane velik časa, ne? Parih letih je to 1000 ur, ne? In lahko dobesedno mi njim spremenimo, kako gledajo na svet, perspektivo, belief system, in tako dalje, ne? Se poznamo trening, kar je, jaz mislim, da to je številka ena, ne? Da če ti spremeniš svoje telo, spremeniš, kako razmišljaš, samo za vse te stvari, ne? To mi delamo in jaz bi, se pravim, moj cilj je, da več tudi nazaj industriji in z temi ljudmi, ki sem se zaobkrožil, ki so inspiracije, aspiracije. A veš, jaz se vprašam, ne, se pravim, si poznajo nekako uno zapesnico, what would Jesus do, ne. A veš, pa se lahko vprašaš v velikih primerih, ne, what would Richard Branson do, what would Naval do, what would, jaz si to skos, ne, zato tudi rad berem, zaradi tega, ker recimo, jaz sem vse biografije, autobiografije prebral od Bransona, od, I mean, ti ne povej, kdo pa sem prebral vredno, ne. Ker jaz hočem videti svet iz njihovega vidika čim bolj, ne. Ko pride, ne, težava, situacija, vera, ne, se jaz vprašam, ok, kaj bi naredil ta človek v tem primeru, ne. Dost sem jih že študiral, da nekako vidim iz te perspektive, ne. Ali pa, ne, jaz pokličem, a veš, ne, recimo, ne, vprašam Berardija, ej, kaj bi naredil ti v tem primeru, ne, a veš. Pa mi pošlje nazaj, kaj bi on naredil v tem primeru, ne. Dober feedback, dobri ljudi, a veš, da ti dajo druge perspektive, ne. In zato jaz mislim, da je, isto je to Naval v knjigi govori, ne, da vse ima, čekaj, kako se reče compounding, se pravi compound v slovenščini, kako to rečeš? Prečeš, compound, lahko pogledam. Compound effect, ne, se pravi, da se neki compound, ampak in ljudje, vsi razumejo compounding od denarja, ne. Daš denar in dobiš nekaj 5% in se nabira in se compounde in valjda z leti je več in več in več in več ta compound effect, ne. Ampak ljudje pa ne razmišljajo o compound effect relationship building.
Odnos. To, da razvijaš odnos in da se to v bistvu nabira kot, ne, kot snowball, a veš, je vedno več. Ne. Na začetku je bilo počas, ampak daš energijo noter v to, a veš, in zdaj pa recimo, ne, a veš, vprašam nekoga, da me predstav skor komorkol, ne, a veš, kaj ta moj network toliko širok, pa imam toliko, ko bi rekel, širok network, ampak globoka razmerja, ne, in ja, ej, rabim enega, da mi pomaga s tem, ok, cool, a veš, pa imaš tri najboljše na svetu, ki me povežejo z njimi, ne, a veš, ampak ti moraš razmišljati o temu, se pravi, intentionally, fokus, ok, kam, ki bom jaz razvil ta razmerja, ne, na kjera predavanja bom šel, v koga produkte bom kupil, bom investiral v mentorje, ne, zame, mislim, mentorstvo je bilo ena od najhitrejših načinov, da pridem v kroge noter, ne, je doskrat velika investicija, ampak, lej, a veš, najhitrej, doskrat ni sploh, ko bi rekel, jaz sem šel v mastermind, ja, zaradi znanja, sem šel zaradi znanja tudi, ampak jaz sem šel zaradi networka, a veš, če ti investiraš 50, 70, 80, 100, tudi 100 tisoč v letu na določene programe, ne, mislim, a veš, se vključiš v skupino ljudi, ki delajo, a veš, ponovat vsaj v biznisu, če tudi ne v življenju, ko bi rekel, dosti nore stvari in seveda potem se ti v tem networku noter in se spoznaš s temi ljudmi in to vse potem, kako bi rekel, se pospeši, ne. In v teh stvarih moraš ti razmišljati, a veš, ker življenje, lej, če ti nisi, kako bi rekel, intentional, ne, če ti nimaš enega fokusa, kako je tvoje življenje, kako hočeš živeti, kakšen biznis hočeš zgraditi, se bo zgodil. A veš, zgodil se bo, ampak ne tako, kot ti hočeš. A veš, not making a decision is making a decision, a veš, ne. In pol življenje... Tle, Luka, prosti, sam da te prekinem, tle bi to dodal, recimo to, kar si je prej rekel, ne. Velik, mislim, ful je lepo dejanje pa, da gre za pogumno dejanje, da se človek v neki fazi obdobja življenja odloči imeti ali to zdaj na eni strani mentorja, ali to zdaj coaching, ali kakorkoli, ali pa ne vem, kakšno kot psihološko pomoč v smislu tega, da samega sebe bolj spozna pa zraste pa najde tudi tiste svoje, bom rekel, vprašanje, ne, odgovore, ki jih včasih niti ne razume. Pri koncu koncu, dokor samega ne sprejmeš, pa nimaš nekega konkretnega odnosa, iskrenega odnosa, tudi če imaš daj slab dan, pa imamo vsi slabe dneve, ali pa kakorkoli, da pač ne igraš, ampak se pač sprejmeš, tudi če daj popizdiš, pa daj kakšne kletice govoriš, rečeš, ok, pač jebat ga, to sem tudi jaz, ne da se je zimo, ker lahko tudi recimo tukaj jaz svojo izkušnjo povem. Dolg časa sem se ravno boril s tem, recimo, ne, pač jaz sem tudi ful aktiven športno, pa poslovno, kakorkoli in pa recimo včasih zjutraj si rečem, bom pa danes ob 6 zjutraj vstal, pa pač ne vstanem, pa včasih okolo 8 vstanem in se jezim na samega sebe, zakaj pač nisem preostal, ne. In sem se naučil malo bolj prijazen biti sam seboj, ne. In pol to prijaznost, a veš, ful si bolj miren, ful imaš lepš odnos do samega sebe, več energije lahko daš, pač se zgodi, rabiš spanje, vsi rabiš spanje, kakorkoli, ne. In to je tudi to, kar te želim vprašati zraven, na nek način ta vloga žrtve, ne, pač obada veva, kaj to je, jaz sem jo včasih igral, verjetno sedaj tudi najdem še v tej vlogi, kakorkoli, ampak kako recimo ti pri sebi deluješ v tej, če se kdaj najdeš, še vedno, pa ko se najdeš, zakaj se najdeš? Vse včasih, ampak se zelo hitro zavedam, ne, da gremo nazaj na ta awareness, a veš, da se zavedam, da je moja zgodba zgodba žrtve, ne, in lej, to moraš to je temu rekel, ne, jaz temu rečem narrative, ne, se pravi story narrative, ne, se pravi naracija zgodbe, ne, ti imaš neki, eno naracijo zgodbe svoje skos v glavi, ne, in če si ti žrtva in dost ljudi ima to, ne, da je skos nekdo drug kriv, ekonomija, država, genetika, situacije, ono drugo, tretje, ne. In to moraš biti zelo pazljiv, zaradi tega, ker, lej, če si ti v vlogi žrtve, ne, jaz sem prepričan, da dolgoročno, ko bi rekel, jo težko uspeti. Pa tudi, če uspeš, a veš, se ne počutiš dobro, ne. Zaradi tega, mislim, imaš vedno tako, imaš ta, a veš, a si victim, ali si victim, ali če si victim, je ne, a veš, kaj narediš, če si victim, lej? Ti pokažeš prst in rečeš, lej, on je kriv, ona je kriva, se pravim, like, recesija je kriva, bla, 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 ne? Ne? Ampak ti si dobesedno dal moč nekomu drugemu, ne? Zato, ker ni na meni, ne? To ni na meni.
to so drugi naredili, to ni na meni, to se meni dogaja in seveda to je apen, bla, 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 ne? Ampak če pa jaz rečem, lej, to je moja odgovornost. Ne? Bravo. Tudi če ni, kako bi rekel, ne, pa vzemo neki, vedno mi kdo reče, da pa če me avto zbije, je rekel, pisa, to ni dobro, ne. Da nisi bil ti kriv, ne, ti nisi kriv, da te avto zbil, ne, ampak je to zdaj tvoja odgovornost, da spremeniš, ne. Tvoja odgovornost je, da rehabilitiraš, tvoja odgovornost je, da se postaviš nazaj na noge, tvoja odgovornost je, da kako bi rekel, da sprostiš to, kako se temu reče, anger, veš, do nekoga drugega. Jezo. Jezo do drugega, ne, ker sam tebe nekako škoduje, ne. In to je pa zelo, zelo, zelo pomembno, veš, da ti vzameš, in isto, ja, imam glih tle, to je ena od mojih top 10 knjig, Resilience, veš, da je že čisto obrabljena, ne vem, koliko markerjev, Eric Grintons, ne, pa Eric Grintons govori o temu, recimo, ne, da resilience is taking 100% responsibility of your life. Ne, se pravi, da vzameš 100% odgovornost svojega življenja. Ne. Tako postaneš resilient. Ne. In je dosti krat, lej, jaz ti ta teden lahko vzamem. Zajema teden zame. Posebno stvari se zgodile, da težko. Ne. In se najdem v točkah, kjer nekako, veš, oh, zakaj jaz, bla, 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 pa vse. A veš, in pa se hitro ven kliknem, lej, okay, lej, to se je zgodilo, to se dogaja, in jaz sem odgovoren, da zdaj to spremenim. Ne? Zdaj, lahko so to mehne stvari, ja, veš, imam, ne vem, anksioznost, pa grem na sprehod, pa poslušam nekaj dobrega, pa delam dihalne vaje, pa bom, pa sem nazaj. Ali pa situacija, kjer, recimo, ne, jaz ne moram na njo vplivati. Pač nekdo drug odloča o tem, ok, cool, spros se pravi, pust to situacijo, mislim, ne morem jaz na to vplivati. Se pravi, let it go, ne. A še si moram to povedati, ne, ampak lej, to je vse odgovornost na tebi, ne. Če ti hočeš biti skozi jezen, pa hočeš biti, kako bi rekel, v temu role of a victim, in to je tvoja zgodba, veš, da se tebi skozi stvari dogajajo, ne. Ne, lej, življenje bo težko, ne. A veš, če ti vzameš 100% odgovornost, kako bi rekel, lej, pomeni, da imaš, odgovornost je responsibility, tako je, odgovornost je responsibility, ne. Ja, responsibility, ja. Ampak, jaz bom tako rekel, večina ljudi se boji odgovornosti, ne, in zaradi tega, jaz sem to videl tudi v biznesu, pa sem videl tudi z ljudmi, ki delam, kjer recimo, ne, ja, jaz bi pa rad to, ne, pa rad bi ekipo zgradil. Sam foral temu, pa kaj imaš ekipo, ne, ne, moja ekipa zdaj tukaj v temu gymu, recimo je, recimo šest, sedem ljudi, pa imamo še en biznis, pa tam nekako imamo outsourcemo, pa tako naprej, pa vse sorte se dogaja, ne, a veš, in in ampak ti to, ko imaš ekipo, ko se jaz, ko podpišem, recimo, da bom pomagal filantropija, recimo Ace Academy, ne, jaz imam zdaj odgovornost. A veš, in to se ljudi bojijo odgovornosti. Ne. Se tudi lej razmerja, ne. Ja, noče biti v razmerju. Razmerja je odgovornost. Ne. Definitivno je. A veš, ne, in pol tako, raj ne bom, ne, bom se malo zdaj bavil, pa še tudi pa tam, ne. A veš, ampak to je vse to, da se bojiš odgovornosti, ne. In je kako bi rekel, bolj comfortable, ne, je, da nimaš odgovornosti. Ne. A veš, sem pa se pritožuješ, ja, jaz bi pa rad imel to, pa bi rad več denarja zaslužil, pa bi rad imel boljša razmerja, pa bi, ampak, pa moš pa investirati v to, pa mogoče potvrdi, pa mogoče mu več knjig kupiti, pa mogoče več časa zapraviti, da se naučiš, pa biti boljši do prijateljev, pa ljudi, ki so okoli tebe. Ne. In to je čas, denar, energija, odgovornost. Ne. In spet, a veš, ti moraš gledati v življenju nekako skozi tak lens, a veš, na kaj lahko jaz vplivam. Ne? Sej tudi, ko se nekaj zgodi, a veš, jaz vedno si rečem, not why me, but what now. Ne? A veš, why me je victim. What now je, ok, kaj bomo zdaj naredili? Aktivnost. Okay, ta situacija se je zgodila, ok, what now? What, you know, how are we going to be better through this challenge? How are we going to overcome this, what strategy we need to aspire, what do I need to be, like, how do I need to grow, who do I need to become, ne? A veš, vprašanja, ki me v bistvu potiskajo naprej in ne vprašanja, ki me, kako bi rekel, potisnjo globje v depresijo ali pa v zaskrbljenost ali pa v ta victim mode, ne? A veš? Bravo, why, bravo. A veš? In to je, se pravim, to vsaka stvar, ki jaz nekako
omenim, to so vse skill seti. To je practice. To je v precision nutrition, ne, skozi govorijo, it's not about willpower, it's about skill power. Ne. In ti, ko pri prehrani, ti developaš skill sets. Se pravi, da ješ beljakovine z vsakim obrokom, to je skill set. Ne, da ti več, da ti, kako bi rekel, več zelenjave ješ, to je skill set. Ne, da ti imaš manjše obroke, to je skill set. A veš, to ni willpower, ne. Ja, zdaj sem pa motiviran in to naredil. Ne, to je skill set, a veš. Če ti mene zbudiš sred noči, pa mi rečeš, ok, daj, šutim to trojko, ne, bom, lej, 7 od 10 jih bom še danes jih še vedno dam, a veš, ne. Zato, ko mi jih tako vrgu, ne, a veš, če mi rečeš, da, lej, dvigen, ne vem, 200 kil, ne, a veš, ja, lej, jaz to toliko treniram, pa dobro formo, da bom naredil. Skill set, a veš, ni važen, ne. Ampak ti mogoče nisi dovolj od trenerov, kako bi rekel, dovolj ur dal noter v ta, kako bi rekel, deliberate practice, ne, v tem skillsetu, da si dobro v njemu, ali pa da postaneš odličen, ali pa, kar mene zanima samo best in the world, world class, to mene zanima. Pač za te stvari, ki hočem razviti, ali da je karijera, veš, da si world class mentally, je to ti pomaga v vsakem aspektu življenja, ne, a veš, ni važno v čem, ne, tako da, jaz mislim, da večina ljudi mora nekako narediti tole, ne, to je zelo pomembno, kako bi rekel, nauk, ki bi ga rad delil, je to, jaz tukaj ljudem rečem, ne, your watch and your wallet, ne, se pravi, your watch je tvoj koledar, se pravi, ura, ne, kakšen je tvoj urnik, kakšen je tvoj koledar, ne, your wallet je pa kam gre tvoj denar. Se pravi, watch je kam gre tvoj čas in energija, wallet je kam gre tvoj denar, kam gre tvoja investicija. Ne? In če jaz pogledam te dve stvari v tvojem življenju, se pravi, tvoj urnik v dnevu in v tednu in tvoj bančni račun, se pravi, kam ti investiraš denar, ti povem, kam greš v življenju. Se pravi, če nekdo meni reče, ja, Luka, jaz bi pred bil bolj zdrav, pa zgubil kile, pa zgradil mišice, pa da me sklepi nekaj bolet. Ok, jaz bom pogledal tvoj urnik in bom pogledal tvoj bančni račun. A investiraš v boljšo prehrano, investiraš v trenerja mogoče, ali pa vsaj izobraževanje na tem področju, ali v tvojem urniku, a si v džimu, ali pa se mogoče nima v džimu, pa doma te treniraš, se ni važen, ne. A greš spat, pa spiš dovolj. A bi rad razvil razmerja, ok, cool. A imaš date night, ne vem, če imaš punco ali pa fanta, a imaš date night vsak teden enkrat, dvakrat. Tako da, a veš, jaz pogledam tvoj urnik in vem, če ga ne boš spremenil v življenju, ne boš šel nikamor drugač. Ne? Isto denarno, se pravi, jaz bi rad bil najboljši trener. Ok, cool. Ne vidim nobenih, kako bi rekel, nakupov knjig, kursov, seminarjev, mentorjev, gledam en let nazaj, ni nič. Ali pa zelo malo. Kako boš? Ni šanse. A veš, isto, ne, ja, man, nimam dobrega razmerja z temi mamo, ali pa, ok, cool, urnik, ne, a delaš to ali ne delaš tega, a gre denar v to ali ne gre denar v to, a veš, se pravim, to je pa spet ena zelo težka stvar, ne, v Ameriki so ljudje katastrofalni, kar se tiče financial managementa, ne, tukaj statistika, ki bih prišla ven, da pa ne vem, če v Sloveniji enako, ne vem, tukaj je skoraj 90% ljudi nima $1000 za emergency, ne. To je noro. Se pravi, če moraš to bolnico, pa moraš imeti $1000, skoraj 90% folk v Ameriki, nima tega prešparanja. Financial health, financial management, se pravi, kako boš to spremenil? Ja, lej, lahko spremeniš, da od vsazga čeka ti gre $30 na teden v en savings account, ali pa money management, ali pa karkoli, na index fund, ali pa karkoli. Ja, ampak hočem reči, ne, da ti moraš nekako svoje življenje organizirati, da so tvoji dnevi, pa čas, pa habiti, da se your behaviors match your goals. Ne? Da your behaviors match your goals. In to je težko, ne? Se pravim, da v Ameriki noben noče gledati svojega bančnega računa. Zakaj? Ne? Mi folk pravi, ja, Luka, jaz nimam denarja za to. Kako nimaš denarja za to? Lej, videl sem te trikrat na tednu baru. Lej, to je $60-$70 vsakič, ki greš, krat 3, 180 na teden, krat 4, $720 na mesec. Lahko bi treniral v Vigorju, tip in punca, a veš, dobro, malo se zdaj bam, ampak realnost, ne, a veš, ja. Ti imaš čas, ti imaš denar, samo kam ga daješ in ti ga daješ v prioritete,
Se pravi, mogoče to, a veš, in je tudi težko, da priznaš, pa rečeš, lej, moja prioriteta ni moje zdravje. Moja prioriteta ni biznis dela. Meni je bolj, da nekdo to prizna, pa pravi, lej, pač zdele to ni to. Moja prioriteta zdele je, in fill in the blank, ne? A veš, ampak ne moreš ti meni reči, moja prioriteta je zdravje. Kako je? Gledam watch and wallet, ni šanse, da je zdravje. A veš, in ti moraš sam, tako kot smo že prej, ko smo razglabljala, ne, da pogledaš v ogledalo in si poveš resnico. Ne? Če si po pravic povem, jaz ne dajem in ne investiram časa in denarja v to, kar pravim, da je moja prioriteta. In pomoš pa hard truth, ne, veš. Ali bom to spremenil, ali bom ostal v comfort zone, pa ne bom vzel odgovornosti in živel isto, ne. Točno to. Luka, res, tale podcast gre nama zelo dobro. Kot sem pričakoval že na začetku, da tudi velika večina, ki naj trenutno gleda, dobivam kar nekaj zelo pozitivnih komentarjev, da je vse na nivoju, tako kot so tudi verjetno pričakovali. Sicer imamo nekaj kratkih vprašanj, Luka, za te, in sicer te, sam da ga najdem. Evo, Armin te sprašuje, Luka, da če omeniš oziroma lahko poveš eno knjigo oziroma tista knjiga, ki je tebi, Luka, spremenila mindset, življenje. Verjetno bo težko odgovor, ker jih je milijon, ker si to že prebral, ampak kakšna knjiga taka. Ta je zelo težka, zato ker različno obdobje v življenju tudi so različne knjige mi zelo pomagale, tako da, ok, če imate kulje spremne, gremo par, bom jih parno kotiral, ker mislim, da so zelo, zelo, zelo dobre pa pomembne. Evo, tale, ki sem jo prej pokazal, je 100% ena, Resilience, Eric Greitens, odlična knjiga. Ena, ki jo dam vsem mojim internom, pa tudi coachom, se imenuje The Leader with No Title. To je Robin Sharma. Odlična knjiga. Ko smo govorili o odgovornosti, ta knjiga boš prebral, boš videl, da je to vse tvoja odgovornost. Potem v biznisu, jaz sem velik fan nekoga, ki se imenuje Danny Meyer. On je en od najbolj znanih restaurantorjev na svetu. In ne bom šel kaj preveč v globoko tole, ampak za biznis, pa tudi customer service, pa življenje, on je napisal eno knjigo, ki po mojem je na najboljših biznisnik, ki se imenuje Setting the Table. Odlična knjiga. Pa pogledajmo kaj. Ok, potem je par knjig, ki boš mogel malo vase pogledati. The Big Leap. The Big Leap, Gay Hendrix. Potem od Debbie Ford, knjiga se imenuje Dark Side of the Light Chasers. Se pravim, to gremo mal globje v psihologijo pa emocije, tako naprej. Da vidimo, kaj še kaj tazga. Če si v biznisu, predvidevam, da je dost coachov tukaj. Ta knjiga ni dolg nazaj vam prišla. Meni si, da 2 leta mogoče. Se imenuje Never Lose a Customer Again. In to je Joey Coleman. Odlična knjiga. Potem, da vidimo, tale knjiga, ki sem jo prej omenil, The Almanac of Naval Ravikant. Če greš na Amazon, pa sam napišeš noter Naval Ravikant, bo pošla gor tale, The Almanac Naval Ravikant. Odlična knjiga. Pa sem le, jaz sem pričan, da bih lahko po moje še 100 povedal. Jaz se bo kar vas po moje. Ampak mislim, da je to kar v redu začetek. Bom ti pa mogoče še parih poslal, pa ne vem. Ok. Luka, samo vprašanje, ker vem, da si zelo busy. Mava še mogoče na 10 minut? Mava še toliko časa? Kako se to časovno? Mava. Da vidimo. Da te ne bom preveč zdržval, ker sva že malo čez 1:20, ker pogovor vidim, da se hitro bo. Tako, če ne pogledam telefona 1 uro, to je včasih lahko anksiozno. Na nevjoju, da ne bo, to je
100 mesečev. Tako da, ja, kar grejo še 10 okay. minut. Cool. Okay. Torej, imamo še 10 minut z Lukom, če še kakšno vprašanje, imamo še enega zanimivega, zelo kratek in Žiga te sprašuje, ker tudi vem, da je trener. Jure, Luka, kakšen je tvoj dnevni urnik? Rekel si, da imaš full busy, ampak to je upside down skosa, kako je to? Nočeš vedeti, vsak dan drugače, ni vsak dan drugače. Evo, lej, mam, ti povem, ti dam primer današnjega dneva, recimo, ne? Pa recimo, da danes je tako srednje noro, recimo, ne? Ob osmih sem imel par treningov, semi-private, od osmih do pol desetih sem imel dve stranke, potem sem imel klic z, pol desetih klic z Tim Jones, ki je CEO Precision Nutrition, evo, potem zdaj imam podcast, potem moram imeti na banko pa do accountanta, na hitrico, med tem, ki bom to delo, bom bil na enem drugem klicu. Pol treniram ob enih enega NFL igralca, ob dveh še dva NFL igralca, ob treh imam še dve stranke, ob štirih imam klic, da najamemo en prostor za event, potem imam content shooting, uro pa pol, to nas propele cirka do pol osmih, sedmih, pol osmih, pa bomo treniral uro pa pol jaz, do devetih, potem moram končati ene 30 postov imam še, da dokončam en članek za Onit o power snatchih, ki mi plačajo, da pišem tako, da jebi ga. evo, tako da ura bo 10, 15, 10, 30. Vstal sem cirka 7, 15, recimo. Ne? Pa recimo, da je to dokaj. Jutri je bolj zabasen. Jutri je bolj zabasen, tako da ti nekako da idejo. Ne? Ampak, glej, s tem, da tukaj imam pol cel, ne vem, kaj moram vse še danes narediti. Posneti video za online kurs, ki bo launchala z Krabsom, en intro, outro video moram posneti, pa moram uploadati prezentacijo za ta kurs, pol eno sponsorsko, let's get checked, imam eno sponsorsko opportunity, ki moram se registrati. A veš, in pravim, lej, jaz imam to-do liste, ne, in imam urnik, In gre, kakor gre. Ampak se pravim, lej, ti možeš pogledati svoj urnik, pa si reči, ok, dnevno in tedensko, recimo, ta teden sem zjeban, tudi fizično, kako bi rekel, dost. V soboto bom šel, tukaj je ena Banja 5, to je ruska, tak spa, Russian bathhouse, ne. Bom šel, ok, bom imel masažo, bom probil spati, ne vem, od 9 ur, vsaj v soboto, pa v nedelo. Bom šel na, ne vem, če bo vreme, dokaj v redu, tukaj je ogromen hribov, pa lepo, tako da, če grem ven v naravo, me sprosti. Se pravim, ne, da nekako moraš, mislim, to je primer, ampak velik, začne se v osmih, konča se, do ve kdaj, ne, ampak glej, pa jaz pač svoj urnik delam, ne, recimo naslednji teden grem v Dallas, v sredo grem v Dallas, do ponedeljka imam en seminar po dolgem času, ker se pravim, seminarjev ni nič bilo, par tih NFL igralcev gre z mano, tale Jay Feruža prijatel pride, ki bomo trenirali, imamo delo, imamo seminarje, pač jaz lahko grem, kadar nekako hočem, ampak se pravim, odgovornosti, ne, velike odgovornosti, ne, tako da bod bolj, kako bi rekel, osredotočen na to, da je tvoj urnik nekako, da se konekta na tvoje cilje, pa na tvoje tarče, ne, to je, I think, mislim, da je najbolj pomemben. Ok, ok. Cool, da mi sam še, Luka, povej, koliko približno povej, kje spiš po noč, mislim, tako, koliko poprečno, 7 do 8 ur, glede na urnik, ki ga imaš, se mi zdi, da pomemben. Ja, zdaj, ja, le, jaz sem zelo dolg časa, to je bila ena moja, mislim, bom rekel, napaka, no, ko si sprašal o habitih, ne, ampak prvih 7 let, mogoče še več, mogoče še dlje, no, mogoče 8 let, 9 let. Jaz sem zelo malo spal, tako zelo malo. Od nedelje do petka sem ponovat 3 ure do 4 mogoče. Največ.
Potem v petkih, pa v sobotah probo nekako malo, kako bi rekel, ujet ritem, ampak to je bilo zajebano, ampak jaz sem dobesedno treniral, se pravim, 50 ur na teden, 60 ur na teden treninga. Ne dela, sem treninga. Ne. In to je bilo težko in ene 4 leta nazaj, meni se je, da že 4 leta zdaj, sem šel pač lab work delati in so hormoni bili katastrofa, doktor prav ne vem, kako si sploh živ. Jaz sem tam pač tako, ja, počutim se utrujenega, ampak gremo naprej. Ne. In potem sem kakšen, skoraj cel let sem nekako delal na tem, da sem popravil spanc. Ne. In zdaj spim 7 do 8 večinoma. Večinoma. Pravim večinoma, da lej, včasih so kakšni projekti, včasih so kakšni deadline-i, pa imam krajši, ampak več ali manj se res osredotočam na spanc, tako da ja, delam veliko, ampak spanc pa nekako res probam, da ga ne skrajšam. No? Zato, ker če ga, čutim. Čeprav jaz lahko sfolgam zelo malo spanca, v primerjavi z večino ljudi, jaz lahko grem 5 dni z 3 ure ne, in zgaram, ampak ni dober, ni dober za razmišljanje, tudi ni zame dober, pa drugačna energija, pa hitrej si, kako bi rekel, razpiznem, pa tako naprej. Ne. Tako da, spanc zelo, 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 zelo pomemben. Ne. A veš, ti team no sleep, pa jaz sem včasih bil team no sleep, ne. Ni dober. Ne. Mislim, pač v tistem trenutku jaz sem znov garat in sem pač zgarov, ne, ampak to ne pomeni, da je to pametno. Ne. Tako da, če bi šel nazaj, bi po mojem, bi več spal, ampak sem to popravil pa s folgo, tako da. Cool. Dobro, da to poveš, da pač si samo človek, da rabaš mejo spanja, regeneracije. Vsak raba, veš, vsaj končal s tem, da vsak človek ima kapaciteto, ne, in kapaciteta, lej, spet v treningu vsi razumemo, ne, treniraš dovolj dolg in imaš kapaciteto, da treniraš, ne, lahko 5 ur non-stop, ne, ker si v bistvu ta svoj fizični sistem zgradil, energijske sisteme, pa moč, pa durability, pa bla, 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 ne. To vemo, ne. Maklej, v življenju ti gradiš kapaciteto, ne. Se pravim, več odgovornosti, ko vzameš, pa ko delaš na ta mental pa emotional weightlifting, pa ko počivaš, ko moraš počivati, ne, ti to kapaciteto zgradiš in pa lahko več stvari delaš, ne. Se, ja, veš, dostkrat ljudje pravijo, kako lahko to vse delaš, to je ni normalno, ne, ampak, veš, lej, s časom kapaciteto zgradiš, ne, in potem lahko, a veš, delaš več, pa si, imaš več energije dle, ne, jaz sem 100% prepričan, da pač del tega je telo, se pravi, lej, pač mi smo v tej industriji, ampak jaz vam bom zdaj povedal, da tudi razlog, zakaj jaz lahko imam visoko energijo večino časa, pa folk prav, ja veš, vidim te ob 8, pa vem, da si bil tle ob 8 zjutraj, pa si napaljen, kako je to možno, telo, ne, da ti živi, mislim, imaš ta flash vehicle, ne, jaz temu rečem, imaš eno življenje, ne, ali pa ne vem, mogoče jih imamo več, bomo zvedeli pol kasneje, ampak ti greš, a veš, to je tvoj avto nekak, ne, a veš, in če, mislim, kako greš skozi življenje s tem avtom, ne, lej, življenje je zelo drugačen, ne, zelo, zelo, zelo drugačen, a veš, ne, in imaš več energije, lahko več stvari delaš, lahko greš na hajk za 10 ur, lahko igraš basket vsak teden, pa boksaš, pa po 12 urnem dnevu priješ domov k otrokom, pa imaš še vedno energijo, pa lahko se z njimi igraš, ne. To je telo, ne, mislim, pač, to je fizično in tukaj noter, ne, in to kapaciteto razvijati, to je ekstremno pomembno, ne, spet moraš biti, kako bi rekel, imaš ta fokus, da razvijaš to kapaciteto, ker imaš pač več od življenja, a veš, več imaš od življenja, ne, lej, se ni sam, koliko imaš dolg življenja, ampak koliko lahko ven potegneš iz življenja, pa daš življenju, ne, je ta, bom končal na tej točki, ne, tudi ena knjiga, ki se imenuje, good knjiga, ne, lahko bi bila krajša, ampak se imenuje Die Empty, ne, Die Empty, in pač ta zgodba je, ne, končal s to zgodbo, ne, si, da sem odprvič slišal od Martin Rooney-a in rekel, ne, kjer je najbolj dragocen real estate na svetu, ne, je vprašanje, ne.
In, a veš, sem vedno vprašam folk, in potem kdo reče, Manhattan, Dubai, the, ne, a veš, odgovor je, ne, najbolj dražji, bi rekel, real estate na svetu je pokopališče, ne, ker ljudje umrejo z sanjami vnotru z njih, ne, z vizijami vnotru v njih, vse, kar so hotel narediti, ne, so sabo vzeli, ne, in die empty pomeni, jaz hočem dati vse ven, čim več, a veš, da umrem s čim manj v sebi, kar hočem dati ven, s to vizijo, pa to, da ljudem dajem, pa legacy, pa tako naprej, ne. Prav naval prav, da bomo, da je to itak vse en, ki s 1000 let nas bojo vsi pozabili, pa se tudi nekako to strinjam s tem, ampak lej, če ti živiš življenje na ta način, je boljši življenje, a veš, in zato, jaz si pravim, die empty, ne, make sure that you don't take the valuable stuff with you into the grave. Die empty. Luka, kaj ti rečem? S to zaključno mislijo, ki si lihkar končal die empty, sem te hotel tudi prečasno vprašati nekaj podobnega, pa si povedal vse, kar si rabil povedati. Jaz se ti bom res iskreno zahvalil za tvoj čas, ki si ga vzel v tvojem polnem urniku. Res veliko spoštovanje še enkrat vsega tega, kar delaš. Spremljam te pa še naprej, zato ker se tudi jaz učim, pa tudi verjamem, da mnogi ostali v tej industriji, ki jo obada pokrivava, verjamem, da je ta industrija res najboljša, zato ker ljudem pomagamo postati boljši, delati malo bolj s svojim telesom, z glavo, z mislim in tako dalje. Tisti, ki Lukata mogoče ne sledite, najdete ga na Facebooku in hkrati na Instagramu, predvsem Luka Hočevar. Ogromno uporabnikov sebi najdete, takšnih ali drugačnih, tako da Luka, keep on going. Hkrati tudi vse tisti, ki ste trenutno gledali, res vabam, če spustite kakšen komentar, lahko tudi vprašanje, delite naprej, ker se mi zdi, da je bil to eden izmed takih bolj vrednejših podcastov zopet, ki so dali malo bolj za razmišljati tako meni, Lukatu, kot vsem ostalim, tako da, Luka, kaj ne ti rečem, ostani to, kar si, sledi temu, kar čutiš, pa sledi sanjem, ki delaš jih res na najboljšem nivoju, na najlepši možen način. Hvala, prijatelj, hvala vsem, ki ste bili tukaj ali pa ste bolj poslušali in upam, da se kje vidimo malo v Sloveniji. Ne? Točno to. Tako da še enkrat hvala vsem, super ste bili, hvala za vprašanja in pa to je to od mene, Luka, tebi tudi uspešno, pa uspešen dan še naprej. Enako. Čau.